Velika molitev, dvigni roke v položaj blagoslova, pred seboj si predstavljajte majhno zemljo, nad majhno zemljo si predstavljajte sijočo svetlobo in v mislih potihoma ponavljajte. Iz točke svetlobe, ki je v umu Boga, naj teče svetloba v um vsake osebe in vsakega bitja. Naj se svetloba spusti na zemljo pred nami. Na iz točke ljubezni, ki sije v srcu Boga, teče svetloba v srca vseh ljudi in vseh biti na zemlji. Naj se božanska ljubezen spusti na zemljo pred nami. Naj se Kristusova zavest spusti in razširi med ljudmi. Iz središča, v katerem je znana Božja volja, naj ta namen vodi voljo vseh ljudi in vseh biti na zemlji. Namen, ki ga veliki mojstri poznajo in mu služijo. Iz središča, odkuder prihaja človeška rasa, naj deluje namen ljubezni in svetlobe. Naj zapre in zapečati vrata, odkuder prihaja zlo. Naj svetloba, ljubezen in moč obnovi, uresniči in razširi Božji namen in načrt na zemlji. In tako naj bo.